90% otrok se počuti nemočnih, nemotiviranih in nimajo koncentracije. Ne vedo, zakaj se učijo. A si predstavljate, v kakšnih izzivih živijo in s tem tudi njihovi starši? Koliko ste se našli v tem, poslušajte video nadalje, kjer delim tri korake motiviranega otroka in umirjenega starša. Prvi korak. Opolnomočenost. Kako to dosežemo? Z močjo misli nas odraslih. Drugi korak. Motiviran otrok. Kdaj pa je motiviran? Takrat, ko počne tisto, kaj najraje počne. Tretji korak. Sidranje obojega in prepletanje, spletanje še z drugimi, morda predmeti ali nasploh zadevami, ki jih bi naj osvojil, kolikor menite, da potrebujete mentorja, nudim brezplačni pogovor, pišite mi na biti.kreativen@gmail.com.